Letos dom na Frati praznuje svojih prvih 90 let. V letu 1928 so postavili nekje prvo kočo. Ta koča je bila dejansko namenjena logarju, lokalnemu, ki je skrbel tudi tukaj za lokalne gozdove. V zadnjem letu je na Frati vedno več zanimivih dogodkov. Predvsem so ljudje navdušile žive jaslice, vsako leto pa je tu tudi cilj spominskega pohoda na ustanovitev novomeške čete. Zgodovina doma je torej zelo zanimiva. Koča je pogorela enkrat med svetovno vojno in pa tik pred osamosvojitvijo Slovenije. Tako da potem je bila ta koča obnovljena iz strani gospoda Ludvika Legana. Zdaj, v tem času, je pa prenovljena pa iz naše strani. Ob praznovanju so prevzeli hišno harmoniko, pripravili veliko zabavo in prvič prižgali tudi kopo. Ja, zdaj smo jo sestavili tak eden, en dan dobro, je bilo nas enih 6-7 lipuških oglarjev, smo kar na brzino tole, imeli že mehno starega lesa, nekaj se ga še pač pripeljali, tako da je bližno tlele le 10 kubičnih metrov darov. Čez 10 let, ko bo dom na Frati praznoval 100 let, bi oglarji lahko na tem mestu pripravili kopo iz 100 kubičnih metrov. Ker je na Frati v popolnosti zopet zaživela gostinska ponudba, bo tukaj pestro tudi v prihodnjih mesecih in letih. Najbolj bi bili zadovoljni dejansko, da ljudje ponovno, da nekako odprejo oči in da dejansko vidijo, da se tukaj na Frati dogaja. Poleg hrane, poleg pijače se tudi izvajajo razni dogodki. Največja vrednost doma na Frati pa je zagotovo neokrnjena narava, saj je odmaknjena od mestnega vrveža in vsega motečega, kar ta prinaša s sabo.